Minilo je več kot četrt tisočletja, odkar so naši predniki prvič zakopali pod zemljo Zagorske doline, da bi iz nje pobrali črno zlato. Po odkritju premoga je popolnoma zelena Zagorska dolina hitro spreminjala svojo podobo. Milijoni ton premoga, izkopanega pod zemljo, industrija, železnica, množično priseljevanje. Vse to je pustilo neizbrisen pečat v podobi Zagorja in življenju Zagorjanov. Rudnik je bil vse skozi nosilec razvoja, hkrati pa se je način življenja tukajšnjih prebivalcev vedno prilagajal potrebam rudarjenja in spremljajoče industrije. Tako je bilo Zagorje kar nekaj časa glavno industrijsko središče takratne pokrajine. Navkljub tegobam in nenehnemu strahu za svoje može, očete, brate, na katere je vsak dan globoko pod zemljo prežala nevarnost, so družine rudarjev ustrajale v teh krajih, ki s strmimi pobočji, globelmi in ozkimi dolinami niso najbolj prijazni. Prvi je o kopanju premoga v Zagorski dolini poročal kranjski vseved in polihistor Janez Vajkard Valvazor. V njegovi knjigi Slava Vojvodine Kranjske je zapisal, da kmetje blizu Strahovelj kopljajo premogovo ali zmajevo kri. Vendar je premog postal državi pridržana pravica do vira dohodka šele leta 1766, ko so preko rudarskih uradov pričeli podeljevati ležišča premoga v tako imenovani feud. Enota za izmero podeljenega feuda se je imenovala jamska mera, ki bi danes merila okrog 45 tisoč kvadratnih metrov. Prvo dovoljenje za pridobivanje premoga, podeljeno 11. novembra leta 1755, je omogočalo baronu Francu Reigersfeldtu, takrat najpomembnejšemu ljubljanskemu industrialcu, da je lomil premog v hribu Pešenk. Premogovništvo v Zagorski dolini in na Slovenskem je dobilo svoj rojstni datum. Ko se je v letih 1845 do 1849 gradila železniška povezava med Dunajem in Trstom, so hkrati zgradili tudi železniško postajo v Zagorju. Izgradnja južne železnice je prinesla razcvet premogovništva in odpravila doslej največjo težavo – slabo prometno povezanost Zagorja. Kakor je bilo premogovništvo vzrok za nastanek mesta Zagorje, tako je bila železniška povezava pogoj za njegov nadaljni razvoj. Leta 1866 je Zagorska rudarska združba zgradila ozkotirno železnico do Save, kjer je tedaj že bila železnica v svet. Ta se je širokotirni umaknila leta 1931, ko ni več zmogla prepeljati vse večjih količin premoga. V bližini premogovnikov so se razvile industrijske dejavnosti, ki so kot energent uporabljale premog. Tako je v Toplicah država že leta 1804 zgradila prvo steklarno z namenom, da bi izdelovala stekleno posodo za potrebe rudnika živega srebra v Idriji. Ker z doseženimi uspehi niso bili zadovoljni, so jo leta 1843 preuredili v cinkarno. Leta 1860 je pričela v Toplicah obratovati nova steklarna, nekoliko nižje, ob Mediji, na prostoru, kjer je sedaj mestna obvoznica in je obratovala vse do leta 1928, ko so jo zaradi zastarelosti strojev zaprli in na njenem mestu zgradili rudniško separacijo. V tehničnem smislu so se največji preobrati v načinu rudarjenja zgodili v začetku 20. stoletja. Elektrifikacija, ki se je v največji meri začela z izgradnjo elektrarne v Toplicah, je omogočila mehanizacijo doslej pretežnega ročnega dela. Elektrika je omogočila strojno vrtanje in zasekovanje stroji na stisnjen zrak, boljše zračenje jam, črpanje vode. Konje so pri prevozih nadomestile bencinske lokomotive, nevarnejše odprte svetilke pa so zamenjali z bencinskimi. Elektrarno so dokončno opustili leta 1951. Zagorski premogovni bazen je imel več obratov, kot Redež, Kisovec, Podstrana, Šemnik, Orlek, Loke. Premogov sloj ima obliko kadunje, razdeljeno v dve glavni, Kisovško in Kotredeško. Rudarji so najprej kopali premog na površju in v manjših globinah,
zakopi pa so bili predvsem na področju Kotredeža in Kisovca. Na prehodu iz 60. v 70. leta 19. stoletja pa so v Kisovcu odprli novo jamo s poldrug kilometr dolgim maksovim izvoznim rovom in 123 metrov globokim jaškom. Z razvojem rudarstva se je tudi rudarjeva oprema spreminjala in dopolnjevala. Pred prvo svetovno vojno so si glave zaščitili s klobuki, med svetovnima vojnama pa je že veliko klobukov zamenjala kapa. Po drugi svetovni vojni so kape zamenjali najprej z usnjenimi, pozneje pa s plastičnimi čeladami. Prav tako so čevlje zamenjali z gumijastimi škornji, bencinske svetilke pa z akumulatorskimi. Delovni dan rudarja se je po preoblačenju v beli in črni kopalnici pričel v prizivnici, kjer je bila njegova skupina razporejena na posamezno delo v jamo. Pot v jamo zaradi oddaljenosti delovišč ni bila enostavna. Rudarji so morali večkrat kombinirati različna transportna sredstva, od lokomotivskega prevoza, prevoza po jašku, do dolgotrajne in naporne hoje do delovišč. Zaradi jamskih del se prekine povezanost kamnin, kar povzroči rušenje v odkopne prostore. Da to preprečijo, rove in hodnike podpirajo. Do druge svetovne vojne je bilo podporje samo leseno, sestavljeno iz stropnice, dveh stojk, stropnega in bočnega opaža ter razpor. Okrog leta 1950 so pričeli uvajati jekleno podporje iz jeklenih nosilcev z zvončasto obliko preseka. Z razrezom in krivljenjem je dobilo podporje obliko loka. Masivno betonsko podgradnjo so uporabili pri podgrajevanju tistih jamskih objektov, kjer so veliki jamski pritiski. Služili so za jamski transport, dovajanje in odvajanje zraka, ali kot stalne pohodne poti za dostopna delovišča. Podpiranje odkopov je bilo do 50-ih let leseno, sestavljeno iz stojk in stropnikov. Takrat so jih zamenjale jeklene stojke in stropniki, v zadnjem obdobju delovanja Zagorskega rudnika pa so uvedli tudi odkopavanje s samohodnim hidravličnim podporjem. Jamsko pridobivanje premoga je potekalo po treh metodah. Prečni odkopi ali široka čela, odkopavanje z zapolnjevanjem odkopanih prostorov ali odkopavanje z rušenjem odkopanih prostorov. Pri odkopni metodi s polnim zasipavanjem so odkopane jamske prostore zasuli z gramozom. Če so premog do takrat odkopavali v etažah od zgoraj navzdol, so ga poslej v prečnih odkopih od spodaj navzgor. Zaradi splavnega zasipavanja so se jame precej ohladile, število jamskih ognjev se je zmanjšalo, varnost in pogoji dela so se izboljšali. Za transport gramoza v odkopani jamski prostor so uporabljali jeklene cevi premera 15 do 20 cm, kot energetsko sredstvo pa vodo pod pritiskom, ki so jo morali kasneje izčrpati. V Kisovcu so začeli uvajati splavno zasipavanje že leta 1906. Za zasipni material so izdelali drobilno napravo. Ker so ga potrebovali veliko, so zato v Borovniku odprli kamnolom za dodatni zasipni material. Žičnice so bile dolgo ena izmed posebnosti Zagorske doline, del rudarske podobe krajine. Izginjati so začele v 60-ih letih, ko so z uvajanjem novih metod z visokimi etažami in rušenjem stropa začeli opuščati zasipavanje. Žičnice, ki so dobesedno štrlele v nebo, so bile med najvidnejšimi spremljevalkami rudarskega dela, čeprav je bil njihov obstoj omejen na nekaj desetletno zgodovino. Leta 1906 so v Kisovcu postavili drobilno napravo za zasipni material. V naslednjih treh letih pa zgradili 800 metrov dolgo transportno žičnico, ki je povezovala Borovnik, kjer so odprli kamnolom za pridobivanje zasipnega materiala in drobilec v Kisovcu.
V jami kot redež so leta 1924 prešli na kiselški način zasipavanja. Zato so morali pred tem za prevoz dolomitnega materiala zgraditi pol tretji kilometr dolgo žičnico od Borovnika do Cilence. Leta 1949 je bila zgrajena še tretja žičnica, do Podstrane, kjer so jamo do takrat zasipavali s peskom, ki so ga s težaškim delom pridobivali v strmem pobočju Malega vrha. Nova žičnica je bila podaljšek tiste od Borovnika do Kisovca. Končna postaja, kamor v premogovniku prispe premog, je separacija. Poleg odstranjevanja jalovine je njen namen tudi klasiranje premoga in razvrščanje po velikosti. Prve preproste separacije so postavili v Toplicah, v Kisovcu blizu Medije in ob potoku Ribnik. Iz delovišč se je premog preko sistema verižnih transporterjev ter transporterjev z gumijastimi trakovi nalagal v jamske vozičke, hunte, ki so premog preko jaška Vine z lokomotivo transportirali na predelavo v separacijo. Hunti so bili še do polovice prejšnjega stoletja leseni, kasneje so jih zamenjali kovinski. Na separaciji se je premog pretežno po postopku mokromehanskega separiranja razvrstil v posamezne sortimente – kosi, kocke, oreh, grah, zdrob ter prah. Zagorski rudnik je imel ves čas obratovanja svojo separacijo, tudi večkrat obnovljeno. Leta 1988 so jo zaprli in porušili v procesu zapiranja rudnika. V novejšem času sta bili v rudniku Zagorje aktivni le še dve jami, jama kot redež ter jama dole. Precej večja in globja jama kot redež je v najglobjem delu segala do kote minus 261 metrov, kar predstavlja tudi najglobjo točko v Sloveniji. Jama kot redež je bila tudi najglobja jama za kopanje rjavega premoga v Evropi. Odkopani premog je bil oligocenske starosti, star 68 milijonov let, po svoji kvaliteti pa je spadal med kvalitetnejše rjave premoge. Rudarjeva naporna izmena in delovni dan se je končal z dodajanjem jamskih svetilk in samoreševalcev ter umivanjem v moštveni kopalnici. Leta 1952 so zgradili novo, moderno kopalnico, ki je veljala za eno najmodernejših v državi, saj se je poleg drugih oddelkov delila na belo in črno oblačilnico. V beli je bilo rudarjem na razpolago 1300 tako imenovanih verig, obešalnikov za oblačila, v katerih so prišli v službo. V črni, sprav tako obešalniki, pa so oblekli delovno obleko. Umivalnica je imela 68 prh. V isti zgradbi je bila tudi pozivnica, kjer so rudarje dnevno razmeščali na posamezna delovišča in prostori, kjer so prevzemali jamske svetilke in samoreševalne aparate. Ob premogovnikih je potrebno mnogo dejavnosti, ki niso neposredno vezane na pridobivanje premoga, a brez njih premogovnik ne more obratovati. To so mizarske, kovaške, strojne delavnice, lesni obrati. V lesnem obratu so pripravljali les za uporabo v jamah. Veliko Zagorjanov se še spomni velikih količin lesa, zloženega na območju, kjer je danes center mesta. Rudnik je zaposloval tudi večje število zidarjev in tesarjev. Ti so gradili različne rudniške naprave in stanovanja ter skrbeli za njihovo vzdrževanje.
Zaradi načina dela spremljajo rudarje nesreče v vsej zgodovini pridobivanja premoga. Velike težave je povzročal plin metan. Zaradi njega so morali delo ustavljati, jame zapirati, najhuje pa je bilo, da je zahteval človeške žrtve. V zadnjih 100 letih rudarjenja v Zagorski dolini se je smrtno ponesrečilo 120 rudarjev. Najhujše nesreče so povzročale prav eksplozije metana, ki se je z večjimi globinami pojavljal vse pogosteje. Najhujša nesreča, kar jih pomnijo slovenski premogovniki, se je zgodila 11. marca leta 1961 v nočni izmeni na polju G, jame Kotredež. Pri odstreljevanju premogovega sloja na širokočelnem odkopu je prišlo do eksplozije metana, ki je terjala življenja 13 rudarjev, ki so bili v bližini. Razmah premogovništva je terjal vedno več delavcev, ki so jih rekrutirali v vse širšem pasu okrog rudnikov. Zanje so morali, tako kot prej za tuje mojstre steklarstva in talilništva, zgraditi stanovanja. Te so najprej urejali v opuščenih objektih, kasneje pa so gradili večje stanovanske objekte in kolonije, ki so posebnost industrijskih, predvsem rudarskih krajev. Značilen primer je Okrogarjeva kolonija z 22 hišami kasarniškega značaja, ki so jo pozidali na območju Malega vrha med letoma 1905 in 1910. Večina med 100 stanovanji je bila enosobnih, velikih okrog 25 kvadratnih metrov. Do 50 kvadratnih metrov velika dvosobna stanovanja pa so bila namenjena nadzornikom, paznikom, delovodjem. Ta stanovanja so že imela svoje kuhinje, skupna pa so bila stranišča, krušna peč, vodnjak. V 50. in 60. letih so začeli rasti sodobnejši stanovanjski bloki, kot na primer Potoška vas. V primerjavi s predvojno gradnjo pomenijo bistven dvig bivalne kulture. Veža, kopalnica z vecejem, ločena kuhinja, topla voda, klet. Veliko stanovanjskih objektov je bilo zgrajenih v času, ko je bila premogokopna združba v Zagorju ob Savi na svojem višku in je zaposlovala več 100 delavcev. Ena najbolj imenitnih je bila Pod Uro, ki so jo porušili na prehodu 60. leta 20. stoletja zaradi gradnje nove separacije. Po drugi svetovni vojni so v Zagorju ustanovili industrijsko rudarsko šolo. Njena naloga je bila vzgojiti visoko kvalificirano delovno silo. Šola je imela dva oddelka, rudarskega in kovinarskega, ki se jima je kmalu pridružilo še izobraževanje električarjev. Prvi dve generaciji sta se izobraževali za poklic ključavničarja in obratovnega električarja. Leta 1947 so se vpisali prvi strugari, naslednje leto še reskavci in orodni ključavničarji. Teoretični pouk se je odvijal dvakrat tedensko, praktični pa štirikrat tedensko. Rudari so ga opravljali na jamskih obratih in učnih poljih, ki so jih za ta namen odprli, kovinari pa v obratnih delavnicah. Ker so se predvsem rudarske programe vpisovali učenci od vse povsod, so zanje v Kisovcu uredili internat. Najprej so učenci prihajali predvsem z Dolenske in Prekmurja, od leta 1949 pa je bil zelo močan dotok učencev iz Bosne, ki so kmalu številčno prevladovali v razredih. Leta 1959 je šola dobila nove, sodobne učilnice v središču mesta in tako ušla hrupu z bližnje separacije. Neugodne okoliščine, kot so bile ekološke zahteve, visoki stroški pridobivanja premoga in zmanjševanje obsega industrijske proizvodnje, so v začetku 90. let pripeljale do odločitve, da se Zagorski rudnik zapre. Zapiranje rudnika je težko in tehnično izredno zahtevno delo. Potrebno je bilo likvidirati na desetine kilometrov rudniških rovov in drugih objektov, demontirati in na površino prepeljati tone opreme, ki je prej služila proizvodnji. Najhujše posledice dolgoletnega rudarjenja pa so seveda vidne na ogromnih zunanjih površinah nekdanjega pridobivalnega prostora rudnika.
Zadnji petek v juliju leta 1996 so rudarji izkopali zadnje tone premoga v Kotredeški jami. Od nje pa so se dokončno poslovili 27. junija leta 2000. Rudarjenje je ustvarilo Zagorje. Ustvarilo tako, kakor rudniki ustvarjajo mesta. Zaznamovalo je okolje in ljudi v tej dolini in se vrinilo v dedni zapis, ki nas določa. V četrtini tisočletja je bilo tu nakopanega okrog 40 milijonov ton premoga. V krvi ljudi je ostala neizmerna navezanost na zemljo, skozi stoletja iztrgana divji naravi. V genih sta ostali trma in uporništvo prednikov. Vse to je pomešano z nagnjenostjo do garaštva, kakršnega so zmogli samo rudarji.